Dežela Krajinska, pogosto napačno imenovana Kranjska, je skozi stoletja igrala ključno vlogo v zgodovini Slovencev. Njeno ime, njena ozemlja in politična zgodovina pričajo o stoletjih bojev, diplomacije in sprememb, ki so oblikovali slovensko identiteto. V tem videu bomo raziskali, kako se je Krajinska razvijala od majhne mejne grofije do vojvodstva, kdo so bili njeni vladari, kako so se oblikovala njena ozemlja in kako je skozi stoletja izgubljala strateško pomembne dele, vključno z dostopom do morja. Ime Krajinska ni napaka. Več stoletij je bilo to uradno ime dežele, ki jo v južnem delu poznamo tudi kot Slovenska krajina. Šele sredi 19. stoletja, z uvedbo Gajice in opustitvijo staroslovenske bohoričice, so prišli prvi načrtni posegi v slovenski jezik. Tedaj so uvedli lj in nj v besedah, ki jih prej slovenski jezik ni poznal, in spremenili mnoga krajevna imena. Ljubljana je postala Ljubljana, Cele, Celje, Veleje, Velenje. Med temi spremembami so starodavno ime Krajinska zamenjali za Kranjska. Ta zgodovinski detajl ni le lingvistična zanimivost, ampak odraža širši proces načrtnega spreminjanja slovenske identitete in jezika v tistem obdobju. Čeprav se je Krajinska v primerjavi z deželo Štajersko razvila pozneje, njeni začetki segajo že v leto 973. Takrat je bila omenjena kot mejna grofija ali marka, ki je obsegala zgolj današnjo Gorenjsko, Ljubljano z okolico in vzhodno Notranjsko. Mejni grof Krajinske je bil sprva podrejen vojvodu Koroške, kasneje pa neposredno cesarski kroni. V 11. stoletju se je območje razširilo še na Savinjsko krajino, znano tudi kot Slovenska krajina, ki je pogosto pomenila le Dolenjsko do reke Krke. To je bila dežela, ki je s svojim ozemljem, geografijo in prebivalstvom predstavljala temelj prihodnje Krajinske. Krajinska je bila ob koncu 12. stoletja močno razdrobljena. Njeno ozemlje je bilo razdeljeno med 5 velikih cerkvenih posestnikov: Oglej, Solnogradec, Brižin, Briksen in Krka, ter vsaj 10 vplivnih plemiških rodov, kot so Andeški, Španhajmi, Travenski in drugi. Zaradi te razdrobljenosti ni mogla nastati centralizirana oblast, kar je ustvarjalo stalne spore in tekmovanja med plemiškimi rodbinami. Na prelomu iz 12. v 13. stoletje pa se je nad ostale vplivne rodbine dvignil Henrik IV. Andeški, istrski mejni grof in deželni grof Krajinske. Henrik je s svojo močjo in vplivom začel vzpostavljati temelje deželne knežje oblasti. Ko je bil njegov brat Bertold izvoljen za oglejskega patriarha leta 1218, so se spori med Andeškimi in Oglejem zgladili, kar je Henriku omogočilo, da je na Krajinskem postopoma prevzel dejansko oblast, čeprav je ohranjal formalni naslov mejnega grofa. Henrik IV. Andeški je umrl leta 1228 brez potomcev, kar je sprožilo nov val političnih preobratov. Na Krajinsko je vstopil Miroslav II. Bojeviti Babenberški, avstrijski in štajerski vojvod, ki se je leta 1229 poročil z Nežo Andeško, nečakinjo Henrika IV.
To poroko je izkoristil, da je pridobil večino andeške in višnje gorske dediščine ter si zagotovil pravico do naslavljanja kot gospod Krajinske, Dominus Carniole. S smrtjo Miroslava II. Leta 1246 so Babenberžani, ki so v Avstriji vladali 270 let, izumrli, kar pa je spet sprožilo zapleten boj za dediščino. Na obrobju spora sta poleg Avstrije in Štajerske postala vpletena tudi Krajinska in oglejski patriarh, hkrati pa je svoje pravice uveljavljala tudi koroška plemiška rodbina, ki ji je pripadal Urh III. Španheimski Koroški. Urh III. Koroški je leta 1248 poročil Nežo Andeško, patriarhovo nečakinjo in vdovo Miroslava Babenberškega, ter s tem pridobil pomembno dediščino. Postal je gospod Krajinske in kasneje vojvod Koroški. Njegova oblast je zajemala široko področje od severa Koroške do dolenjske Krke, kar je ustvarilo močno dinastično ozemlje. Toda že leta 1268 je češki kralj Otokar II. Sklenil dedno pogodbo z Urhom III. Koroškim in po njegovi smrti leta 1269 zasedel Koroško in Krajinsko. Konflikti in vojaški spopadi so se končali šele z Dunajskim mirom leta 1276, ko je Rudolf I. Habsburški potrdil mir, vzpostavil pravni red in postavil Meinharda II. Goriško-Tirolskega kot glavarja Koroškega, Krajinskega in Slovenske krajine. S tem je bila Krajinska trdno povezana s Habsburžani, kar je omogočilo postopno centralizacijo oblasti in pripravo za njen prihodnji status vojvodstva. V začetku 14. stoletja sta se Krajinska in Slovenska krajina udeleževali bojev znotraj širše habsburške oblasti. Henrik Koroški je sodeloval v bitkah proti Adolfu Nasovskemu ter nadškofu Mogutinskemu in Kolinskemu. Solnograški mir leta 1311 je delno zmanjšal finančne obremenitve Krajinske, saj sta Henrik Koroški in Friderik Avstrijski odpisala 14.000 mark dolga od zastavljenih posesti. Leta 1335 je vojvod Henrik Koroški umrl brez moških potomcev, kar je omogočilo habsburškim vojvodom Albrehtu II. Modremu in Otonu Veselemu, da prevzameta Koroško, Krajinsko in Slovensko krajino. Krajinska se je tako stalno povezala z Avstrijo, kar je odprlo pot za prihodnje povzdignjenje in centralizacijo oblasti. Najpomembnejši mejnik v zgodovini Krajinske je zagotovo povzdignjenje v vojvodstvo leta 1364. To je uresničil Rudolf IV., ustanovitelj, ki je hkrati poskrbel za krepitev mesta Ljubljana in drugih pomembnih krajev. Rudolf IV. Je sklical prvi veliki knežji shod v Ljubljani, ustanovil novo mesto, Rudolfovo, in potrdil pravice dežele ter mesta. Za utrditev oblasti je Rudolf IV. Začel tudi vojne z oglejskim patriarhom zaradi Postojne in Vipave. Avstrijska vojska je s približno 4000 možmi premagala patriarha in z Dunajskim mirom leta 1362 pridobila deželna posestva, med katerimi so bili Loški grad, Šentpetrska župnija in oglejski fevdi na Krajinskem. Poleg tega je Rudolf IV. Sklenil dedne pogodbe z goriškimi grofi, ki so mu omogočile nadzor nad številnimi posestvi po Krasu in Slovenski krajini.
Po Rudolfovi smrti so deželo podedovali njegova mladoletna brata Albrecht III. In Leopold III., ki sta leta 1379 razdelila habsburške dežele. Albrecht III. Je dobil Avstrijo, Leopold III. Pa Štajersko, Koroško in Krajinsko. Po Leopoldovi smrti leta 1386 je oblast prevzel Albrecht III., ki jo je vodil do svoje smrti leta 1395. Njegovi potomci Viljem, Leopold IV. In Ernst Železni so nadaljevali tradicijo vladanja po stari slovenski pravdi z ustoličenjem na Knežjem Kamnu na Gosposvetskem polju. Ernest Železni je bil prvi nadvojvod notranjih dežel, ki so vključevale Koroško, Štajersko in Krajinsko. Po njegovem uspešnem ustoličenju so se mu leta 1414 v Ljubljani poklonili tudi stanovi Krajinske. Njegova smrt je sprožila nasledstvo 3 sinov, Friderika, Albrehta in Ernesta, kar je vplivalo na oblikovanje kasnejših vojaških in političnih zavezništev. Friderik III. Je združil Gorenjsko, Dolenjsko, Metliko, Pivko in notranje kraje v vojvodstvo Krajinsko, čeprav je Idrija k deželi pripadala šele od leta 1783. Škofja Loka in Brižinska posestva pa šele po sekularizaciji leta 1803. Kljub trdnim temeljem se je Krajinska skozi stoletja soočala z izgubo pomembnih delov ozemlja. Leta 1746 je izgubila Žumberak, danes del Hrvaške, ki so ga tedaj vključili v vojno krajino. Leta 1776 je cesarica Marija Terezija prenesla krajinsko pristanišče Reko pod ogrsko krono zaradi strateških in gospodarskih razlogov. Leta 1779 je Reka postala corpus separatum, neposredno pod ogrsko z lastnim statusom. Po Napoleonovem umiku leta 1813 so kraje v Istri, ki so prej pripadali Krajinski, začeli upravno premeščati pod obalo s središčem v Trstu. To je postopoma odrezalo krajinsko notranjo Istro, Liburnijski in Kastovski pas ter severnejše dele obale, kot je Devin. Krajinska je tako ostala brez dostopa do morja, čeprav je v svoji zgodovini imela celo 2 pomorska izhoda. Enega na jugu v Kvarnerskem zalivu in drugega med Trstom in Tržičem na severu Jadranskega morja. Dežela Krajinska ni bila le geografska enota. Bila je srce zgodovinske slovenske države z bogato dediščino, pomembnimi mestnimi in plemiškimi posestvi ter strateškim pomenom. Njena zgodovina je zgodba o bojih, političnih manevrih, dednih pogodbah in habsburških vladarjih, ki so oblikovali njeno identiteto. Kljub izgubi ozemelj in dostopa do morja ostaja Krajinska simbol slovenske zgodovine, kulture in narodne zavesti. Njena zapuščina je še danes prisotna v imenih krajev, mest in v naši zgodovinski zavesti kot spomin na čas, ko je bila dežela Krajinska ponosna in samostojna slovenska država.